Koliko zaklonišče v Mariboru in v kakšnem stanju so danes? Zaklonišče v Mariboru, bom rekel, okoli 200. Stanje je pa tako. Premalo so vzdrževana, niso redno kontrolirana, niso redno prezračevana, so zatohla, veliko umazanije, nektira tudi zateka pri zasilnem izhodu ali pa pri kakih razpokah. Ampak niso po takem stanju, čisto vsa zaklonišča se da urediti. Nektira z večjimi, nektira pa z manjšimi sredstvi. Ampak še vedno zagotavljajo ustrezno varnost. Ja, po ureditvi zagotavljajo. In kako izgleda preverjanje ustreznosti nekega zaklonišča? Za obstoječa zaklonišča se opravi enkrat na 10 let kontrolni preizkus, to opravi ena od pooblaščenih organizacij ali zavodov, tehnični preglednik na teh 50 vprašanj mora odgovoriti, nektira vizualno preverjanje, nektira s preizkušenjem, z meritvami, ropot, razsvetljava, nadtlaki, pretoki, pa plinotesnost, to se meri, ostalo se pa vizualno ugotavlja in tak preizkus traja 2 do 4 ure. Trenutno se nahajamo v javnem zaklonišču na Teznem. Kdaj je bilo zadnjič uporabljeno in kako se spominjate tistega časa? Ja, to je bilo v vojni za osamosvojitev Slovenije. To zaklonišče je bilo uporabljeno tudi takrat za okoliško prebivalstvo. Jaz konkretno sam v tem zaklonišču takrat nisem bil, tudi njegovo stanje je bilo malo bolj slabo še takrat. Takrat še objekta na tem zaklonišču ni bilo. Ampak, kolikor vem, so se tudi tisti dvomljivci, ki so rekli, da ne bi nikoli šli v zaklonišče, zatekli med tiste, ki pa tega niso nikoli rekli.